Točno o polnoči bo Združeno kraljestvo izstopilo iz Evropske unije. V Londonu pa zdaj pozdravljam kolega novinarja naše televizije Adriana Bakiča. Pozdravljen, so Britanci že kaj vznemirjeni pred izstopom? Živjo. Velika Britanija je danes še zadnji dan članica Evropske unije, evropske povezave, v kateri je bila kar 47 let. Nekateri tu so veseli, da se bo to zgodilo in da bo država končno, kot pravijo, sama skrbela za vse, kar se dogaja tu na otoku. Drugi pa so razočarani in jih je nekoliko strah, kaj se bo zgodilo v prihodnje. Politiki se namreč do zdaj še niso dogovorili o vsem in do konca letošnjega leta bo veljalo tako imenovano prehodno obdobje, v katerem bodo morali doreči vsa pravila igre v prihodnje. V letošnjem letu še vedno ne bo potrebno nobenih posebnih dokumentov, še vedno boste lahko potovali le z osebno izkaznico. Spletni nakupi bodo enako stali, tudi telefoniranje bo tako drago kot iz katerekoli druge članice Evropske unije. Adrian, najlepša hvala in seveda pozdrav v London. Naša Tina pa se je srečala z 12-letno Izabelo, ki že ves čas spremlja, kaj se dogaja z Brexitom. Živjo, Izabela! Or should I say hello? Živjo in obadva ste rodili zaradi tega, ker govorim obadva jezika. Izabela se je rodila v Veliki Britaniji, zdaj pa ženo leto z družino živi v Sloveniji. Njena mama je Slovenka, oče pa Britanec. Prav zato ima dvojno državljanstvo in posledice Brexita, ne glede na dogovor, na njo ne bodo preveč vplivale. Kaj pa najdeš kakšno pozitivno stvar iz tega, da je Britanija izstopila z Evropske unije? Pač ne. Katera je bila pa najbolj grozna stvar, ki se lahko zgodi z Brexitom? Da ni dogovorja in da je trda meja. Pa tudi ta single market, nekaj dobro, če jo stopajo. Kaj pa pomeni single market? Kind of trading between different countries without having to pay tax on it or needing any special like checks to send it across to EU countries. Več kot 30 tisoč evropskih študentov v okviru programa Erasmus Plus vsako leto študira in dela na otoku. Če je trda meja, bo verjetno težava, ki bo dosti več stalo ali pa sploh ne bojo morali iti. Ampak če ni trda meja, pa lahko še vedno grejo v Anglijo, brez da imajo vizo, pa to pa bo stalo isto. Kakšne so šole v Angliji? Mal težje je bilo, pa so imeli te teste na konc letu, na konc petega razreda in pol vedno smo delali matematiko ali pa angleščino ali pa nekaj, pa nismo imeli tako veliko likovne ali pa to nismo imeli in pol je bilo samo matematika, angleščina, matematika. Mogoče bom študirala v Anglijo, pa mogoče bom tam zaživela, ampak še vedno odvisno, kaj bo za Brexitom.